Peugeot 307 magnet. Ne boste si ga izbili iz glave. 12. septembra se bo na najbolj prestižnem lepotnem tekmovanju 12 kandidatk pomerilo za laskavi naslov Miss Slovenije 2004. In samo ena bo svojo lepoto, eleganco in nežnostjo izbrana za kraljico lepote. Medijski spektakel Miss Slovenije 2004. 12. septembra ob 20. Uživo samo na Pop TV. Poli briljans, barve večne kot briljanti. Švarskop. Samo svoj, petek 10. 9. ob 21. uri v Ljubljanskih Križankah. Reni z gosti, trebušne plesavke, erotik šov, slači fantje do nazga. Mlajšim od 18 let vstop prepovedan. Seks and pop and rock and roll. Ves obrtni in podjetni svet je znova na ogled v Celju. Mednarodni obrtni sejem Celje. Od 8. do 15. septembra. Od srede do srede. Znova, prenova. Merkur. Poglej, wow, imaš novo barvo las. Lase imam pobarvane že 4 tedne. Novo, Nivea Hair Care linija za barvni lesk z UV filtrom, s katerim Nivea varuje že vašo kožo. Nega in zaščita tudi za barvane lase. Novo obleko imam. Oh, pa res? Novo, Nivea Hair Care. Občutek nege. Nivea. Dobar večer. Drama Stalci v osnovni šoli na jugu Rusije se končuje. Specialne enote ruske vojske so vdrle v šolsko poslopje, ker so ugrabitelji 2 dni zadrževali, po zadnjih podatkih celo do 1500 talcev. Po večurnim silovitem obstreljevanju so se uspeli prebiti do telovadnice, ker so našli okoli 100 trupel. Skupno število žrtev pa naj bi bilo precej več kot 150, so sporočili iz Kremlja. Več kot 400 ljudi je ranjenih, med njimi 219 otrok. Po več kot 50 urah strahu in negotovosti je okoli 14. ure po lokalnem času, ko so reševalci z dvorišča želeli odnesti trupla ubitih, v telovadnici odjeknilo več silovitih eksplozij. Zrušil se je del strehe poslopja, zato so talci začeli bežati, ugrabitelji pa streljati na nje. Kmalu potem je več 100 ruskih specialcev drlo v šolo. Poslopje so napadli tudi s helikopteri in v steni naredili luknjo, skozi katero so talci lahko bežali. Med večurnim obstreljevanjem so iz poslopja uspeli rešiti več kot 30 krvavih, zaradi vročine v telovadnici do spodnjega perila slečenih, popolnoma omaganih in dehidriranih otrok ter njihovih staršev. Z vodo in najnujnejšo zdravniško pomočjo so jih oskrbeli kar pred šolskim poslopjem. Hudo ranjene so odpeljali v lokalno bolnišnico. Silovito obstreljevanje in eksplozije so se nadaljevale tudi potem, ko naj bi ruski vojaki že prevzeli nadzor nad območjem. Iz šole so še več ur po začetku akcije, ki sicer po zagotovilih ruskih oblasti ni bila načrtovana, v popolnoma kaotičnih razmerah prinašali ranjene in mrtve talce. V bližnjo bolnišnico so jih prepeljali več kot 300. Ruski specialci so sicer ob doru v šolo ubili najmanj 20 ugrabiteljev, 13 jim pa se je uspelo prebiti skozi obroč in pobegniti v neko hišo na jug mesta. Po zadnjih podatkih naj bi po šolskih hodnikih še vedno potekali boji med ruskimi specialci in skupino ugrabiteljev, ki je ostala v šoli. Pred nekaj minutami so ruski mediji poročali o novih eksplozijah. Ugrabitelji naj bi še vedno zadrževali skupino talcev. Predstavnik ruske obveščevalne službe je izjavil, da niso nameravali na silo vdreti v šolo in da so specialci le odgovorili ugrabiteljem, ki so streljali na bežeče talce.
Popoln kaos se je več kot uro po akciji ruskih specialcev nadaljeval v okolici šole. Izčrpanim otrokom in staršem so nudili prvo pomoč. Huje ranjene so odpeljali v bolnišnico. Metalce naj bi se pomešalo več ugrabiteljev, preoblečenih v civiliste. Širše območje okoli šole so zato preletavali vojaški helikopteri, ulice pa so preplavili ruski vojaki in policisti. Ugrabitelje so iskali tudi v hišah okoli šole, odkoder so se pogosto slišali rafali iz avtomatskega orožja. Specialne enote namreč v uvodni akciji, s katero naj bi odgovorile na streljanje ugrabiteljev, niso uspele zavarovati celotne šole. Po šolskih hodnikih in v učilnicah so namreč več ur potekali boji med specialci in skupino ugrabiteljev, ki je ostala v šoli. Medtem so se gasilci borili z ognjem, ki je zajel streho telovadnice, v kateri naj bi ležalo več kot 100 trupel. Predstavnik ruske obveščevalne službe FSB je izjavil, da drame stalci nikoli niso nameravali končati s silo. Što каких-либо силовых акций нами не планировалось. Мы предполагали проведение дальнейших переговоров по мирному освобождению заложников. В целях с тем, чтобы сохранить жизни заложников по бандитам, был открыт ответный огонь. Ответный огонь также по бандитам начали вести местные граждане, имеющие вооружение. Zanikal je tudi natolcevanje, da naj bi oblasti namenoma zavirale pošiljke hrane in vode v šolo, ker naj bi tako lažje izpeljali akcijo s strupenim plinom. Talci namreč ne bi bruhali, zato bi jih lahko hitreje prenesli iz zgradbe. Za akcijo s strupenim plinom so se ruske oblasti odločile pred slabima dvema letoma, ko so čečenski uporniki v moskovskem gledališču Dubrovka zajeli več kot 700 talcev. V ponesrečeni akciji ruskih specialcev je takrat zaradi zastrupitve umrlo več kot 120 talcev. Na telefonski zvezi imamo moskovskega dopisnika časnika Delo, Borisa Čibeja. Boris, pozdravljen. Dobro večer. Najprej zadnje novice. Je policija prijela vse ugrabitelje in predvsem, ali je znano dokončno število žrtev? Kolikor je zdaj jasno, še ni vseh prijela. Namreč potekajo še neki boji, tam zadaj je nek laboratorij, kamor si jih je uspelo nekaj zateči in se še streljajo, nekaj jih je tudi pobegljeno po mestu. Tako da tam še ni povsem jasno, seveda pa tudi ni jasno, koliko žrtev je. Ne? Govori se o več kot 100 žrtvah, nekateri govorijo tudi o 150. Regionalni šef FSB-ja je tam povedal, da se jih 60 že prepoznali. Kaj to pomeni za zaupanje ljudi v varnostne sile? Točen potek akcije sicer še ni znan, toda kaj če se izkaže, da je za tolikšno število žrtev kriv tudi način posredovanja varnostnih sil? Jaz se kako, tako kot v Nordostu, ne, tam v bistvu nisem bile krive varnostne sile, one so zelo profesionalno vse naredile. Problem je bil logistike, ne, vsi ostali so slabo delali, ne, tisti, ki bi mogli reševati, tisti, ki bi mogli imeti proti strupe. Tukaj je pa še drugi problem, tukaj se varnostne sile niso same odločile za napad. Mislim, da je prišlo do njega čisto slučajno, ker niso bili še pripravljeni, niso imeli niti, kako bi temu človek rekel, niti vohunskih podatkov, kje točno so te ugrabitelji in to. In prišlo je, ni še čisto jasno, zakaj je prišlo. Mislim, da je prišlo do neke eksplozije, vse splošno streljanje in v tem kaosu so pač mogli reagirati. Se pravi, to je zdaj jasno, da niso varnostne sile prve posredovale? Kolikor je meni jasno, in to pravi tudi ta protiteroristični štab krizni, ki so ga tam usnovili. Tudi če gledate posnetke in to, kar se je dogajalo, bi težko tako neprofesionalno in delovali, ker konec koncev boji osnovni so trajali več kot 3 ure. Ker če pogledate Nordost, ki je bila dosti zapletena situacija, so v momentu opravili z njimi. Ne? Boris, mogoče je zdaj še malo zgodaj napovedovati, ampak vendarle, je že mogoče napovedati tudi kakšne politične posledice ugrabitve? Politične posledice, veste kako je, to se je dogajalo v Severni Oseti, kjer je že tako zelo zapletena situacija, ker to je tam prigorodni rajon, ker so leta 92 se že tepli in guši in čečenci. Zato so bili tudi zelo pazljivi, ko so govorili, kakšne nacionalnosti so ugrabitelji, ker če bi opozarjali, da so med njimi in guši, bi lahko prišlo do resnih mednacionalnih konfliktov. Po drugi strani, pa recimo, če pogledate samo reakcije tukaj v Moskvi ljudi, kaj menijo zdaj o čečencih, je v bistvu zelo strašljivo. Ne? In če, ne vem, če je glas ljudstva se sliši tudi v politiki, to ne pomeni nekaj lepega za rešitev politične krize čečenske. Bomo videli, kako se bo zadeva razvijala. Boris, hvala lepa. Lahko noč, nasvidenje.
Poglejmo zdaj, kako je potekala drama v ruski osnovni šoli od začetka v sredo do današnjega razpleta. Zahteve ugrabiteljev so vse skozi ostajale nejasne. Zauzemali naj bi se za umik ruskih enot iz Čečenije, vendar pa je vodja čečenskih upornikov vsako povezavo z njimi zanikal in njihovo dejanje ostro obsodil. Pogajanja so potekala počasi. Ugrabitelji so zavračali vse ponudbe, od zamenjave otrok z odraslimi do možnosti neoviranega prehoda v Ingušetijo ali Čečenijo. Mi stavknuli se sečas s učin žastokim vragom, žastokim ljudmi. Teroristi so talce, večinoma otroke, strpili v šolsko telovadnico. Hrano, vodo in zdravila so zavračali. Starši so medtem na novice čakali v kriznem centru nasproti šole. Učenci, ki so uspeli pobegniti, so pripovedovali, da so skrajneži na smrt katerega koli člana njihove skupine nameravali odgovoriti z usmrtitvijo 50 otrok. Grozili so tudi, da bodo razstrelili celotno poslopje, če se mu ruski specialci preveč približajo. Ti so včeraj popoldne šolo kljub temu obkolili. Slišati je bilo več močnih eksplozij. Moja glavna naša zadača zaključuje, конечно, v tom, чтобы сложившейся ситуации спасти жизнь и здоровье тех, кто оказался в заложниках. Včeraj so teroristi spustili 31 žensk in otrok. Mnogi so zato upali, da se bo tragediji mogoče izogniti. Dogajanje v severni Osetiji je tesno povezano z dolgoletno krizo v bližnji Čečeniji. Čečenski uporniki, ki želijo neodvisnost od Moskve, napadajo civilne cilje po vsem Kavkazu, da bi pridobili več medijske pozornosti. Ruski Kavkaz je široko gorato območje na ruskem jugu ob meji z Gruzijo. Gre za tri republike, manj problematični Severno Osetijo in Ingušetijo ter največjo rusko notranje politično težavo Čečenijo. Vse območje je versko izredno mešano, še posebej to velja za Severno Osetijo. Vir vseh težav v regiji pa so čečenske težnje po odcepitvi od Rusije. Te so se še posebej okrepile z razpadom Sovjetske zveze. V Moskvi nikoli niso privolili v možnost odcepitve. Čečenija je namreč za Rusijo strateško izredno pomembna, ker čeznja poteka eden glavnih ruskih naftovodov. Rusi so v zadnjih 13 letih že dvakrat ukorakali v Čečenijo. Ruska vojska je bila še posebej kruta do domačinov in ujetih upornikov. Uničila pa je praktično vso državo. Okupacija in dejstvo, da v Kremlju noče niti slišati o možnosti odcepitve od matične države, ter otopelost, ki jo Čečeni očitajo ruskim in svetovnim medijem, naj bi čečenske skrajne že vodili v terorizem in napadanje civilnih ciljev. Čeprav se kar 90% terorističnih dejanj v Rusiji zgodi v Čečeniji, so medijsko neprimerno odmevnejši občasni teroristični napadi v Moskvi, v sosednji Ingušetiji in severni Osetiji ali v padi Dagestan, kamor se pogosto zatekajo Čečeni. Ti pa so sicer notranje razbiti. Na eni strani so uporniki Aslana Maskhadova, nekdanjega predsednika Čečenije, na drugi pa islamski skrajneži Šamila Basajeva. Skupini se z Rusi spopadata ločeno, saj sta ideološko precej različni. Islamisti zahtevajo ustanovitev stroge islamske republike. Zgodovina spora med Rusi in Čečeni sicer traja še od carskih časov oziroma od druge svetovne vojne, ko so Čečeni sodelovali z Nemci, Stalin pa jih je zato kaznoval z deportacijami v Sibirijo. Še vedno pa je negotova usoda dveh ugrabljenih francoskih novinarjev v Iraku. Vojska Islama je v sporočilu, objavljenem na neki arabski spletni strani, zanikala, da je talca predala drugi skupini upornikov in da se bodo o njuni usodi odločili še danes. Neznanci, ki so pred 10 dnevi v bližini Bagdada ugrabili 3 makedonske delavce, pa v zameno za izpustitev talcev zahtevajo odkupnino. Poglejmo po Sloveniji. Po dobrih 2 mesecih so v javnost znova pricurljale informacije, da vodstvo policije načrtuje kadrovsko čistko. Direktor policije Darko Anžel je na razgovor povabil direktorje policijskih uprav Ljubljana, Novo mesto in Kranj ter poveljnika specialne enote. Notranji minister Bohinc in Anžel zatrjujeta, da kadrovskih menjav ne bo. Da sta se prvi mož policije Anžel in notranji minister Bohinc odlično ujela, je povsem jasno. Da pa se manj odlično razumeta z nekaterimi policijskimi šefi, sta danes v Murski Soboti v